E le pozdrav. V novem videu smeru sem si želo imeti svojo trgovino. In zdaj, ne, je prišla igrca Supermarket Simulator. Brez problema, imaš svojo igrco. Oziroma, lahko imaš svojo trgovino. Moraš vse narediti tako je treba, ne? Tako da, jaz sem že malo špilil. Pa je taka lušna, zanimiva. Vida, no pa, zredili pač eno. Gremo pač eno serijo narediti, ne? Have fun, ja veš, da sem omelo. Supermarket. We will start with a smart store and grow to an answers supermarket. Start by purchasing goods to sell and place them on to share. Don't forget to set the price with... Moramo dati profit, ne? In bomo dali profit. Pa... Mal gremo po ulici, ulico. Je ta kar odprta, ne? Dry clearer. Enač, jaz bom začel s tem, supermarket. Pa pogledamo, kam mi ponuje tale. Aha, tukaj imamo to 50, trenutno imam 50. Imam 50 dolarjev. Par poličk. In najprej bomo mi kupili zadevšne. Kaj bi pa kupili? Rečemo, kruh se zihar prodajo. Ole tudi. Pa pasta. Pa moka. To za enkrat kupil. Daj da, vi se pa subite na kanal. Like pa šerite video. Tako da, prvo bomo imeli moko. Pasto. Ule, ule, da se nove prepogibali, ga bom gor imel. In kruh. Tako da, preden odprem trgovino, treba, ajde da vidimo cene. Market price 3 average cost. Ajde, dejmo euro oziroma en dolar. Ole, pasta. In kruh. Ok, cene so nastavljene in odprimo našo preljubo trgovinco, da je tole lučurgi. Da je pol, evo ga, prva stranka je že tukaj. Pa da vidimo, kaj boš kupil, sam to. Živjo. U, kvarba. Samim velikim danjem se že hodil. Začel. Lep pozdrav, fajn bot. Ok, imamo že dve stranki. Dve sta zdaj noter prišle. Kar, vi kar pridite. Ola je še dost. In... Ne, morem, korba, če ne mi bo zmanjka robe. In bomo jo odložili semle.
Pogledaj, ono kje ukradu. Kar z gnarjem prihaja, fajn. To vse pobral. Pa spet pas, ta kurba. Ojo. On spet mogel pasto naročiti. Pasto skozi pa. Kaj pa če bi jaz... Ojo. Kak bumbar sem jaz, če že imam tukaj le. Dobre, ajde, se to bo šlo. Tako da, z majhne trgovinice, ja. Ja, ura je že 2 popoldne in imamo mi še nekaj. Samo upam. Tako da ja, edino kar je, moraš vse sam delat, ne. O, pa dobro, pol bomo napis gor z Richter taken. Kar je šte en, Dark Eyes, All In ali pa kje nekaj tazga, ali pa trgovina s posebnimi učinki, ali kaj, ne vem, bom z Richter. Edino kar mi ni všeč, ful so tatele. Sam meni se zdi, da to... Čaki, to lahko police, spotlights, freezer, small rack, fridge. Kaj ste? O, mogoče pa bo lahko pol. Ti boš pa ole, sam jo. Ti boš pa činke peko, majster. Aj ti pa kruheka. Ja, ja, kruheka pa treba, frižne pa ne. Ja, gospa. Saj trinket bi lahko dalo, no. Ole nucam. Sam. Nečne ono to ima. O, pizda ti jebava. Kaj? Ovo, še dobro, da sem prav caj tole kupil. A nisem luč užgal. Kaj sem, sem bolj šlo. O ja, bi mogel zapreti trgovino. Ja, to je prvi dan in... Sam. Pa da vidimo zdaj, ne. 21, supply cost, incoming, total profit 29. Your two daily bis. Aha, zdaj še bom pa račune začel make a pet, be losing you.
Ok. Nu-i problem, ne? Problem je veći da jaz nimam dost robe in to je večji problem. Niti gnarja nimam. Bi lahko šel, tako da bo treba vzeti tole, ne? Še druga, da si zalogo sam naredim, ne? Račun se že dobo. No pa dajmo, zalogo si bom zdaj naredil. Pa tudi, ko bom lahko vrnil denarja. Pa to je maks, ali ko? To, ok, pasta. Ok. Da pa, ukurva. Škatelj pa je, veš, zdaj. Jaz tole malo pozložil. Kje imam ole? Ok. Ampak to tekst še ni zaklen, ni še to. Sugar. Sugar bomo dali zdaj spodi. Moramo trgovino mi založi. Sugar. Pri nas je ful drag, ne, tako da euro, ne, euro, ja, euro 30 bom dal. Mislim, dolar 30, no. Ok, to je še ena. Sugar. Bom jaz ta zrihtal, pa bomo pa napredovali. Tako da, zaenkrat sem si zalogo naredil. Ne bi smel mi zmanjka zdaj robe, ne. Mislim, zmanjka lepo sliko prej, ne. No pa pejmo. A ja, tole moram določiti. 2 pa 90. Ker če gledate market price 5 pa 98, jaz imam pa 3,20, tak da dejansko jaz imam ful pod ceno to vse. In to ful pod ceno. Danes bom še imel tako ceno, juter bo pa se dvignala cena, ne? Pa se dela. Samo recording je stvore. Juter bomo pa ceno dvignali. Tetka je že začela zapravljati na polno. Jo, ja, mi je všeč tole, čaki. Sugar, sugar, tole, pasta. Moka, moka, moka.
Tako da ja, vi se pa subite na kanal, lajkite, šerite video, ne? Jaz moram pa jeti moko na filat spet. Ko pa gre tujk po moki? Ful gre po moki, a ne gre? 60. Pa pa tati gre tudi, veš? Pika 2. Kurva, moke še mogo več si na zalogo vzeti. Sugar, sugar, sugar. Imam ta tole pasto. Kruha še je, ola je, tisti je, usim. Spika 10. Da ja, mini merkatorček, mini merkatorček je tole. Škaj ti povem, da bojo tatele škatle, ker... Tole zna da skri hiter zbankat, veš? A se še mi to gre... Aha, tam je mole. Ob 8 se zapira pre nas trgovina, ob 8, tako da... Kaj moramo še pol 7, pa pol je ura, mislim pol 8. Več pri nas se ob 8 še ima srečo tetka, bejš hiter noter, ko pol zaprem. Ja, majster prej bi prišel. Okej, hvala za sodelovanje na svidenini. Jasno, filat. Da filamo. Moka. In konc za danes, da vidimo 20-20 vse, super, store point, supply cost, korba še kar ni profita. Dobro jutro, nov dan. Moko nucam. Ja, neč, vse bom še enkrat naročil, ne. Ja, sam. Po moki gre ful, ne. Tak da. Če jaz tekle dam... 100 bom takoj pohacil, ne. Ja, veš, da 100 bom takoj pohacil. Dobre, ajde. Da vidimo račune. Bomo se poplačat. Kustos! A nis? Jaj!
Zajebu sam se skrpijao. Vem Bognarja zmanjkar če... Jaz bomo... A ja se sem rekel on cene dvigne, ne zdaj ja. Moram jaz cene dvigne, če ne sem jaz v kurci čist. Se zdaj veliko drastičnih nam. Zdaj splaha se vam tukaj že. Zdaj, preveč jih pa spet ne smeš dvigniti, zato ka pol ne bojo hoteli kupovati. Aha, ok, tole imam še. To vam zaprojo. Moka. Moka ful gre. To če bi jo prodajo na polno, lej. Moke gre ful. In jaz bom še kar eno moko. Daj še eno moko kup. No pa gremo še cene dvignat. Lahko še zmerom grem euro 20, upa ne 120. Zdaj ne bo profita, kurva. Ne. Ole, je že tako visok cena. Bo mogel ležal. Če ne preživel, ne bom. Cene. Ja, lej. Prvo, bomo videli, ko bo. Ajde, da vidimo, pospremo prve kupce, pa bomo pa videli. Pasto je dosta, euro 30, mislim, euro 1,3 dolarje. Evo, majster so že noter. Zastopite zakaj, ne? Ne morate zastopiti zaradi tega, ker nimate trgovino. Tako da dejte se subati na kanal, da bom jaz trgovino lahko vrnil z laufo. Le to. Pa ko bi ga spekl tem čez tiste roge njihove... Da glava boli, no. Bole to. Ko je, ko si kurva pobral? Pasta. Bomo videli, če bo kaj profita danes. Čak malo prijem. To bi lahko pol delo. Evo že grem. Kaj mi vsi s to takim hodijo danes? Ste blentavi. Če kupovati. Vse frišen kruh, zakaj ga ne kupite? Ne, tam ne sem zajebil dolje. Ne vem, če lahko.
O, lahko, dobre. O, te si kosmič že jedl. Leto. Sorry. Vse fajn. Zato sem pa cene dvignil in če bom jaz cene imel take, še po moje malo višji bi lahko šel, pretirano pa ne smem. Ker ura je pretiravati pa ne smem, ne? Tis pa se strinjate z mano. Tudi še imamo, okej, še tudi zdaj dost, tist ola tudi bo dost. Kar se kartice, evo vidu. Evo, še en, ne? Še en uspešen dan za menoj. V tati moji mali trgovinci. Kruh imam jaz tam lega. Ole ne bom kupil. Moko bom kupil. Da sem zdaj tale kar kupil. Ola pa dobro, ajde se. Tako da bo tole to za vse danes. Ajde, ajmo finiš, da vidimo kak profit. Evo, 9 evrov profita. To. To pa za današnjo epizodo čisto se je. Kar smo hoteli narediti, smo naredili. Tako da vi se subite na kanal, lajkite, šerite video. In se vidimo v naslednji epizodi, ne, z našo trgovinco. Čau, čau.